Kot sem rekla, že na začetku bomo razpravo imeli na koncu. Zato zdaj vabim Katarino Keber. Mi se bomo iz morja preselili bolj na sever, na severno obrobje Slovenije. Se bom predstavila problematiko socialno-zdravstvenega položaja tokrat obdarskih otrok premogovnika Leše pri Prevaljah. In sicer bom poskušala to narediti v dveh glavnih poudarkih. Eden bo študija o šoloobveznih otrocih prevaljskega učitelja Karla Dobrška iz 20 let 20. stoletja. Drugi poudarek bo pa na analizi podatkovne zbirke članov bratovske skladbice tega premogovnika in posledično njihovih otrok. Omenila bom pa tudi analizo umrlih rodarskih otrok iz Mrliške knjige. Zdaj najprej bi mogoče povedala nekaj o specifiki, čisto geografsko-gospodarski tega področja. Koroška Mežiška dolina je bila v primerjavi z osrednje slovenskim prostorom hitreje industrializirana. Pomembna obrata že v predmarčni dobi sta bila železarna na Prevaljah, ki je delovala med leti 1835 do 1899 in premogovnik na bližnjih Lešah. Železarna izdelovala predvsem železniške tirnice in je zaradi inovacij v kurilni tehniki nekaj časa spadala med najnaprednejše koroške in tudi avstrijske železarne. Prevaljska železarna je bila v 40 letih 19. stoletja najmodernejše in po proizvodnji največje podjetje v slovenskih deželah. V bližnjih Lešah je deloval premogovnik, ki je bil v vsem svojem 120-letnem delovanju v 40 letih istega stoletja največji premogovnik na Slovenskem. Rjavi premog z Leš je bil namreč glavni energetski vir za delovanje te železarne. Jože Šorn leškemu premogovniku vodilno vlogo v slovenskem prostoru pripiše že z letom 1835 in potem še nadaljnjih 20 let, vse do leta 1856, ko se je težišče premogovništva premaknilo v Zasavje. Z večanjem izkopa premoga je bilo na Lešah, na primer v letih 1855-1857, zaposlenih že čez 800 rodarjev. Več 100 ljudi je zaposlovala prav tako železarna. Ob teh dveh glavnih obratih so se razvijale delavske kolonije, saj so se na Prevalje in Leše ljudje v 19. stoletju intenzivno priseljevali predvsem iz sosednjih koroških in štajerskih okrajev, nekaj pa tudi iz Kranjske, Primorja, Hrvaške, Italije, Ogrske in Moravske. In če preidem na bistvo teme, skoraj Dickensovske razmere, v katerih so živeli otroci delavskih, rodarskih družin v industrijskem okolju Prevalj in Leš, konec 19. in v prvih desetletjih 20. stoletja, je nazorno prikazal prevaljski učitelj Karl Dobršek, tudi sam otrok leških rodarjev, v delu vpliv socialnih razmer na razvoj otroka na Prevaljah. Na življenje njihovih družin je namreč konec 19. stoletja močno vplival hitri dvig in propad industrije ter splošna kriza zaostrena svetovno vojno. Ali kot pravi sam, citiram, se sedanja prevaljska deca razvija pod globokim vplivom propadle in propadajoče industrije, nazadovanja kmetskega blagostanja in skoraj neznosnih socialnih in ekonomskih razmer. Dobrškova študija vsebuje analizo vprašanjih pol dr. Franja Žgeča, ki so jo v šolskem letu 1925-26 izpolnili učitelji šole na Prevaljah za 300 šoloobveznih otrok. Dobršek je poleg pregleda rasti otrok v višini in teži in primerjave s tako imenovano Štracovo normalo, ki z rahlimi odmiki velja še danes, opazoval tudi prehrano otrok, njihove stanovanjske razmere, vzgojo in socialne razlike med otroki različnih slojev. Otroke je po stanu staršev uvrstil v dva sloja, in sicer so v prvem sloju prevladovali otroci veleposestnikov, kmetov, obrtnikov, zasebnih nameščencev, uradnikov in drugih zasebnikov, v drugem sloju pa predvsem otroci gospodarsko šibkih najemnikov, rodarjev, delavcev, upokojencev, delavcev na železnici, mater brez stalnega zaslužka, poduradnikov in sluh.
Od 300 otrok sta jih kar 2/3 sodili v drugi sloj, od njih jih je 81% zaostajalo v višini, po omenjeni Štracovi normali, ter 69% v teži. Istočasno je v teži in višini zaostajalo 67% rudarskih otrok, 72% drugih delavskih otrok, 80% obrtniških otrok in samo 42% kmečkih otrok v primerjavi z industrijskimi delavskimi otroci. Podobno ugotavlja leta 1928 za trboveljske rudarske otroke tudi Ivan Kosec, ko jih naj bi kar 90% zaostajalo, tako v višini kot tudi v teži. Dobršek ugotavlja, da delavski dečki zaostajajo v obeh kategorijah zlasti proti koncu šolanja, pri čemer pa so kmečki dečki v splošnem normalno razvijajo. Po njegovem naj bi odločilno vlogo imela predvsem gibanje na svežem zraku in mlečna hrana. Delavske deklice so močno zaostajale za normalo v višini in teži, tako za kmečkimi deklicami, kot tudi za delavskimi dečki v vseh šolskih letih. V splošnem je delavski otrok najbolj zaostal v predšolski dobi in sicer v višino za 2 leti, kar se je potem poznalo vso šolsko dobo in nikdar ni dosegel normale. Delavske deklice so zaostajale v 13. in 14. letu še za 1 leto in po izstopu iz šole so v višino zaostajale kar za 3 leta. V teži je delavski deček zaostajal tako v začetku kot ob koncu šolske dobe za 1 leto. Pri deklicah pa je bilo razmerje še neugodnejše, saj je razlika ob vstopu v šolo bila 2 leti, ob koncu pa celo 3. Za nenormalni telesni razvoj otrok je krivil predvsem nezadostno prehrano, slabe stanovanjske razmere, bolezni, slabe higienske razmere in alkoholizem. Pri primerjavi jedilnih listov otrok iz meščanskih, kmečkih in delavskih družin je Dobršek ugotavljal, da so delavski in tako imenovani staroupokojenski otroci, to so bili otroci upokojencev, ki so se upokojili še v Avstro-Ogrski in so njihove pokojnine devalvirane. Da so torej ti otroci jedli najslabše in da je hrana le pri tem sloju ovirala otroški razvoj. Tem otrokom je v predšolski dobi manjkalo predvsem zadostne mlečne hrane in živalskih beljakovin. Poleg tega, da matere dojenčkov niso dojile dovolj dolgo, se je dogajalo, da so bili le ti dojeni le 3 mesece ali še manj. Prehrana delavskih družin je bila namreč v večji meri rastlinska, vegetarijanska, ki v absolutnem smislu otrokom ni zadoščala. V družinah, kjer je bilo denarja za hrano premalo, to so bile predvsem družine staroupokojencev in samskih mater brez zaslužka, otroci niso bili nikoli siti in so v šoli zelo slabo napredovali. Citiram, nekega dečka sem opazoval, da je takoj, čim je mati izgubila stalno službo, pričel vidno nazadovati v šoli. Ni mogel več usrediti svojih misli na predmet in naj je bila tvarina še tako zanimiva, iz oči mu je sijal glad. Dosti krat je otrok odgovoril na vprašanje iz predmeta. Gospod učitelj, lačen sem. Delavske družine so večinoma stanovale v manjših stanovanjih, bodi si v enosobnih, kjer so spali in kuhali v istem prostoru, bodi si v stanovanjih s sobo in kuhinjo, ali z 2 sobami in kuhinjo. Stanovanja so bila večinoma v kolonijskih hišah na Prevaljah, delavskih hišah ali pa na rudniških kmetijah. Marsikdaj kvadratura ni presegala 30 kvadratnih metrov za celo 5 do 7 člansko družino. Več otrok je tudi spalo v eni postelji ali skupaj s starši. Dobršek ugotavlja, da otroci iz takih družin pogosto kažejo znake tuberkuloze ali splošne telesne oslabelosti in slabokrvnosti. Stanovanja so bila pogosto še vlažna in mrzla, prava gnezda očesnih in ušesnih bolezni, kostne in pljučne tuberkuloze in drugih socialnih bolezni. Citiram. Pogosto se spomnim brloga na Lešah, kjer so prebili moji starši mlada leta. Tesnih prostorov, ki niso pripuščali spanja v posteljah, brlogov svojih součencev in pa onih, iz katerih prihaja sedanja mlada generacija. In ne moram razumeti, da za odpravo teh tisočev glavnjač ni borcev. Seveda je bil Karel Dobršek socialni marksist, zato je bil tudi bolj dovzeten za
socialno problematiko. Dobršek ugotavlja večklasne razlike med otroci in sicer tako glede na poklic staršev, kot tudi na vrsto družine. Otroci, ki so jih vzgojile matere in otroci, ki so odraščali ob mačehah ali tujcih. Izpostavila bi njegovo opažanje v zvezi z odsotnostjo prave vzgoje v gospodarsko najšibkejših delavskih družinah, saj njihovo družinsko življenje popolnoma prežema boj za goli obstanek. Splošna značilnost delavske vzgoje je bila namreč bistveno večja liberalnost in enakovredno obravnavanje otrok. Zato je bil značaj delavskega otroka v primerjavi z drugimi svobodnejši in manj strog. Vzgajali so otroke manj strogo. Citiram. Pozna se, da skuša delavec izravnati krivico, ki se godi njegovemu otroku, ko mu ne more izpolniti najnujnejših življenjskih potreb, ko pada njegova avtoriteta kot gospodarja in rejnika, ker ne vzdržuje več svoje družine, ali pa tudi, ker ji ne more nuditi niti najpotrebnejšega. To krivico izravnava na ta način, da upošteva otroka kot enakovrednega in ga vzgaja na svoj način in po svojih zmožnostih v prijaznem vzgovoru. Dobršek zaključi študijo s končno ugotovitvijo svoje šolske prakse, da temelji vsak napredek otroka, celo v posameznih predmetih, predvsem v socialno-ekonomskih razmerah njegove družine. Citiram. Zdravo telo in zdrava duša se morata razvijati samo v ugodnih socialnih prilikah. Treba je le ogledati primere najtežje bede in najugodnejšega blagostanja, pa se nam pojasnijo razmere tudi tam, kjer težje postavljamo merila za razvoj. Zdaj pridem še v drugi del, ki to bom mogla malo sprašati. 5 minut ste dali. Ja. Mogoče bi še sam opozorila na te olja prevaškega akademskega slikarja Franja Goloba, ki je pravzaprav se ukvarjal tudi s tematiko oleških rodarjev. Zdaj, v drugem delu delo predstavljam delne rezultate analize članov Bratovske skladnice, pregovornika Naleša, in sicer tiste rubrike, ki se nanašajo na njihove družine oziroma otroke. V podatkovno bazo z Microsoft Accessa je bilo vnešenih 1108 otrok, rodarskih otrok, ki so se rojevali med leti 1821 in 1921, se pravi v stoletnem obdobju. Graf 1 kaže pravzaprav velikost rodarskih družin in pa število otrok v posameznih družinah. Razvidno je, da je večina družin imela, največ družin imelo po 3-4 oziroma 2 enega otroka in da so bile te stereotipno velike rodarske družine s po 10 in več otroci pravzaprav redke. Podobno ugotavlja tudi Marija Makarovič za primerljivo delovsko okolje Črne na Koroškem, kjer je bil pa rudnik svinca. Graf 2 kaže vzroke izstopa otrok iz Bratovske skladnice, saj so otroci izgubili pravico do socialnih pravic, ki so jim šle po očetu kot članov Bratovske skladnice. Se malo slabše vidi, največ otrok je seveda izgubilo te pravice z starostjo 14 let, drugi razlog je smrt, se pravi, niso doživeli 14. leta starosti. Naslednja kategorija prostovoljni stop očet, oziroma je bil oče odpuščen. Zdaj bi mogoče še malo natančneje v tretjem grafu pogledali kategorijo tistih 70%, ki niso doživeli 14. leta starosti. Podatki kažejo, da je največ od teh 17% umrlo med 1. in 5. letom starosti, sledijo umrli do 1. leta starosti, ostali med 5. in 14. letom. In če pogledamo samo to kategorijo do 1. leta starosti, vidimo razrez
se pravi najpogostejše umrljivosti prvi dan, se pravi v prvem mesecu in med prvim in 12 mesecem starosti. Tu bi še upozorila, da je to mogoče malo atipično, ker ostale raziskave, recimo naprimer Jožeta Hudoleza in Marija Makarovič, kažejo največjo umrljivost ravno do prvega leta starosti. Zdaj, sam vzrok smrti teh otrok, seveda iz matrike Pevske skladnice ni razviden, zato sem si pomagala z mrliško knjigo župnije Prevalje. In sicer za eno omejeno obdobje, med leti 1834 in 1959, ko je bilo vanje upisanih 163 umrlih rodarskih otrok. Podobno kot sta ugotovila Milan Kirn za župnije na Kamniškem in Marija Makarovič za Črnjansko župnijo, je tudi med leškimi otroci med vzroki smrti prevladoval tako imenovani fras, oziroma nemško frajzen. Pogosto so za to boleznijo zbolevali dojenčki zalivančki, ki so jih umetno hranili s kravjim oziroma kozjim mlekom. Sestava materinega mleka je namreč drugačna od kravjega v tem, da je manj mastno. Fras je pri dojenčkih nastopil zaradi draženja črevesja z maščobo polnomastnega kravjega mleka. O tem, koliko časa so zdaj dejansko matere dojenčke dojile in zakaj so jih začele hraniti s kravjim mlekom, je bolj malo znanega. Zgornja pa je izpoved matere z Leš iz začetka 20. stoletja, ki jo je zapisala Marija Makarovič. Citiram: "Otrok nisem dolgo dojila, ker sem morala delati. Potem sem jim nekaj mesecev dajala domače kravje mleko, ki sem ga mešala s kamiličnim čajem. Pri 8 mesecih sem jih že začela hraniti z mlečnim gresom in malo kasneje z juho in drugo hrano." Matere so namreč prav tako delale. Okrog 15% članic Bratovske skladnice bilo žensk. Za fras je bilo značilno bruhanje, driska, telesni krči in fizično propadanje, čemu je sledila smrt. Najpogosteje so za to bolezni umirali otroci do 1 leta, redki tudi do 4. leta starosti. Na Lešah in Prevaljah jih je za to bolezni umrlo okrog 19% vseh umrlih otrok. V ljudski medicini so fras pogosto enačili z božjastjo, saj so na njo spominjali predvsem hudi krči. Zato marsikdaj kot vzrok smrti navajajo božjasti. Kadar je v mrliški knjigi božjast zelo pogosta, je to ponovad, dojenček pa zelo majhen, ponovad znak, da gre za fras. Na hitro samo omenim še ostale vzroke, to so bili okužbe oziroma prisad, brand, zaradi slabih higienskih pogojev v porodih. Potem veliko jih je umrlo tudi za splošno oslabelostjo in tuberkulozo, pljučne bolezni, vodenica, driska, oslovski kašelj in pa nalezljive otroške bolezni, pri čemer je zanimivo, da je med dojenčki oziroma med otroci do starosti pol leta bila umrljivost za otroškimi nalezljivimi bolezni izjemno nizka. To zdravniki razlagajo s tem, da takrat otrok še ima proti telesa svoje mame, oziroma da je odporen proti večini otroških nalezljivih bolezni. In če zaključim, kot zelo neposredno kaže študija Karla Dobrška, je bil v času kapitalizma socialno-zdravstveni položaj rodarskih otrok, na tem konkretnem primeru Leš in Prevalj, odvisen predvsem od gospodarske uspešnosti podjetij in njihovih lastnikov oziroma od obdobij gospodarskih vzponov in kriz. Če so njihove družine že v dobrih časih živele na robu preživetja, so jih krizna obdobja povezana z izgubo službe pahnila čez ta rob. Dobrškove opise življenja otrok tega kroškega industrijskega središča lahko v grobem prenesemo tudi v 19. stoletje, ko so v času industrijskega vzpona železarne na Prevaljah ljudi množično zaposlovali
v železarni in premogovniku in jih v obdobju kriz spet odpuščali. Nizki zaslužki rudarjev so se odražali v pomanjkanju primerne hrane in obleke ter v slabih stanovanjskih in higienskih razmerah. Vse to pa je pomembno vplivalo na psihofizično in zdravstveno stanje njihovih otrok. Študija konkretno pokaže, da so delavski rudarski otroci v primerjavi s kmečkimi, obrtniškimi in meščanskimi bili v bistveno slabšem položaju. Hvala.